gospe in gospodje, dragi prijatelji, predsednik Slovenske demokratske stranke, gospod Janez Janša. Spoštovani, kaj je nastalo iz naše države? Danes imamo rekordno število ljudi brez dela. 20 centov od vsakega evra si sposodimo. Kriminal se skriva v predalih sodišč. Nazadujemo. Že pred 3 leti so nam ponujali nove obraze. 1000 evrov minimalne plače in pokojnine. Obljubljali so vse, odklanjali so ponujeno sodelovanje z naše strani in vse zaigrali. Pred nami so nove volitve in isti botri spet iščejo nove obraze. Veliko postavljamo na kocko. Volitve, ki so pred nami, niso volitve kot vsake druge. Pred tokratnimi volitvami si bo vsak državljanka in državljan na različne načine sicer, ampak vendarle postavljal isto vprašanje. Ali sem tudi jaz del rešitve, o kateri lahko na teh volitvah izbiram? Ali se vidim znotraj moči kapitala, ki zatrjuje, da je država podjetje in da to podjetje rabi zgolj dobrega gospodarja, pa bo vse zacvetelo? Ali se vidim v krogu, ki verjame v neskončno moč birokracije in tehnologije, v moč centralizma in ki zagotavlja, da bodo drugačni postopki rešili vse? Mi v Slovenski demokratski stranki ne vidimo pametne rešitve, ne v eni, ne v drugi ponudbi. Slovenija v teh težkih časih najprej potrebuje jasno spoznanje, jasno zavedanje o tem, kje je naša resnična moč. Tukaj moramo nekaj odgovorov. Resnična moč, ki ima Slovenija, je v podjetniku, ki kljub krizi vztraja, se prilagaja, išče nove rešitve, se bori z birokracijo in kljub vsemu napreduje in tudi zaposluje nove ljudi. Daje kruh sebi in številnim drugim. Naša moč, ki na to velikokrat pozabljamo, je tudi v ponosu in dostojanstvu delavca, ki raje dela za minimalno plačo, kot da bi šel na zavod za poslovanje in tam dobival približno enako nadomestilo za brezposobnost. Vendar mu ponos tega ne dovolja. Naša moč je v učiteljih in učencih, v študentih in v profesorjih, ki se zavedajo, da je suverenost človeka znanje. Moč Slovenije so naši zdravniki, znanstveniki, inženirji in raziskovalci, ki dosegajo velikokrat vrhunske rezultate ob sicer skromnem plačilu. Moč Slovenije so naši vrhunski umetniki in športniki, ki slovenske barve in slovensko himno postavljajo obok velikim ali obok velikih držav, in prispevajo tisto nujno prepoznavnost, ki jo vsaka država potrebuje za to, da je njeno gospodarstvo v globalnem svetu uspešno. Moč Slovenije tudi v naših rojakih, v zamestju in po svetu. V 10 tisočih, v 100 tisočih, ki nosijo Slovenijo v srcu tudi daleč stran od matične domovine in ki so del nas mnogo bolj, kot se tega včasih zavedamo. Naša moč, moč Slovenije, je v vsakodnevnih naporih naših
matera, žena, gospodin, ki se trudijo spraviti skupaj začetek in konec meseca, brez tega, da bi si lahko privoščile 20-odstotni primanjkljaj v družinskem proračunu. Naša moč je v kmetu, ki vztraja v delu od jutra do noči in omogoča poseljenost tudi v okoljih, kjer je življenje resnično trdo. Moč Slovenije v naši ustvarjalnosti, kulturi in slovenski besedi, ki je sposobna tudi močneje odmevati v gluhem času, kot se to dogaja danes. Naša moč je v slehernem upokojencu, ki ob skromni pokojnini vsak dan pomaga tudi svojim otrokom in vnukom skozi življenje. Zadnja 3 leta je slovenska upokojenska generacija predstavljala največji socialni amortizer gospodarske krize in skrajno krivično je, da se jih danes ponekod obravnava zgolj kot strošek. Moč Slovenije v slovenskih družinah, ki ustvarjajo in varujejo edino resnično prihodnost. In naša moč je v starem slovenskem pregovoru, ki pravi, da če enkrat daš besedo, potem jo moraš tudi držati. In naša moč je vseh nas, ki to spoštujemo. Teh je kljub prisotni moralni krizi v državi še vedno zelo veliko, zato Slovenija nikoli ne bo postala Grčija. Resnična moč Slovenije je v vsakem izmed nas. To je dobro povedala prej tudi Nuška Drašček v naši pesmi. Vsi skupaj v Sloveniji smo celota. Barva Slovenije ima 2 milijona različnih odtenkov in formula naše rešitve v prihodnje je v naši sposobnosti, da jih odkrijemo in vsem omogočimo, da se uveljavijo. Da vsak dobi priložnost, vsaj na začetku oziroma v izhodišču. In da je ta vsaj izhodišče enako, ne glede na to, ali se nekdo rodil v Ljubljani ali na Goričkem. In da je pravica enaka za vse. Da se dobro nagrajuje, krivica kaznuje in da se slabo spreminja v dobro. Tudi vsak kandidat in kandidatka in vsaka politična stranka, ki nastopa na teh volitvah, si mora postaviti vprašanje, ali je del rešitve, ali je morda del bodočega problema. Za Slovensko demokratsko stranko lahko brez dlake na jeziku rečemo, prvič, da je bila del rešitve v času, ko se je Slovenija osamosvajala, ko smo gradili slovensko demokracijo, in postavljali na noge samostojno slovensko državo. Nadalje lahko rečemo, da je bila Slovenska demokratska stranka del rešitve tudi v času, ko je bila opozicija, pa je kljub temu podpirala slovensko pot v Evropsko zvezo in v NATO. Slovenska demokratska stranka je bila del rešitve, ki je vodila vlado, ki je povečala realno blaginjo ljudi v Sloveniji in ki je Slovenijo popeljala v evroobmočje. Slovenska demokratska stranka je bila del rešitve, ko je Slovenija vodila Evropsko unijo, ko je 2-milijonski narod svojo državo, samostojno državo, vodil skupnost 500 milijonov ljudi. In Slovenska demokratska stranka je bila del rešitve, ko je v kriznih časih zadnjih let tudi kot opozicija ponudila vladi roko sodelovanja, in je potem, ko je bila ta zavrnjena, sama predlagala preko 200 konkretnih protikriznih ukrepov v proceduro. O tem, kaj ponuja naš program, so govorili kolegice in kolegi pred mano in tega ne bi ponavljal. Obstaja pa ena velika strateška razlika med našim programom 10 plus 100 za pravičnost, razvoj in nova delovna mesta, in med programi, ki jih ponuja našo konkurenco na teh politikah. Ta strateška razlika je v tem, da konkurenca večinoma ponuja programe, mnoge tudi napisane čez noč,
za volilno kampanjo in za volitve 4. decembra. Slovenska demokratska stranka pa ponuja program za čas po 4. decembru. Ponuja odgovore na vprašanja, ki so ključna, in ponuja rešitve za probleme, ki so strateški. Naš program ni nastal čez noč, ni bil prepisan. Nastajal je skozi 2 leti poskusa, da kljub temu, da smo bili v opoziciji, ponujemo rešitve. Nastal je s trdim delom na stotine strokovnjakov, članov stranke in naših simpatizerjev. In to je program za čas po 4. decembra. Za čas, za katerega mnogi izmed naše konkurence pravzaprav niti ne vedo, da bo prišel. Mi dajemo priznanje vsem, ki bodo kandidirali na teh volitvah, ne glede na to, na listi katere stranke. Vsem, ki so se z resnimi nameni podali v ta aktualni volilni spopad. Spoštujemo vsak dober predlog in tudi vsakega dobrega kandidata, ki stoji za njim. Vendar se ob tem, naj mi bo to dovoljeno, včasih sprašujemo, ali res vsi vedo, kaj nas čaka naslednje leto. Slovenska demokratska stranka je po mojem trdnem prepričanju v tem trenutku edina politična sila v državi, ki je res pripravljena tudi na čas po volitvah. Programsko, operativno in strokovno. S kombinacijo potrebnih domačih in evropskih izkušenj in svežih moči. Sedaleč najkvalitetnejšo listo kandidat in kandidatov doslej, ki stoji tukaj za mano. In na katero gledamo s ponosom. Za to listo je tudi 30 tisoč naših članic in članov. In zaenkrat preko 300 tisoč volivcev, ki so glasovali za nas na prejšnjih volitvah in ki jih nismo nikoli razočarali. Vse od časa, ko je slovenski pisatelj Drago Jančar za pokojnega našega predsednika, dr. Jožeta Pučnika, zapisal, gremo za stvar. Slovenska demokratska stranka od leta 1994 na vsakih volitvah dobi več glasov kot na prejšnjih. Imamo tudi daleč največjo mednarodno podporo in predvsem Slovenski demokratski stranki že dolgo nismo več naivni in vemo kako. Slovenijo smo skupaj postavili na evropski zemljevid. Bili smo tu na samem začetku samostojnega življenja te države in bili smo odločni v času največjih preizkušenj. Tudi jutri bo šlo zares in Sloveniji bo ponovno uspelo. Slovenska demokratska stranka je pametna rešitev za slovensko prihodnost. Dovolite mi ob koncu tudi nekaj besed iskrene zahvale našim prijateljem, ki so nas prišli podpreti tukaj na Brdo, na našo konvencijo. Pa tudi tistim, ki so nam poslali pozdrave od daleč. Z velikim veseljem sem včeraj pričakal našega dobrega prijatelja, predsednika makedonske vlade Nikola Grujevskega. Ne samo zato, ker smo dobro sodelovali v času, ko je Slovenija vodila Evropsko unijo, prej in kasneje, ampak tudi zato, ker je njegova država zgled v tej regiji, Zahodnega Balkana. Makedonija je v prvi polovici letošnjega leta dosegla več kot 5% gospodarsko rast, pa tudi v prejšnjih letih je vlada, ki jo vodi gospod Grujevski, dokazala, da se da skozi gospodarsko krizo tudi drugače, tudi brez padca rasti, brez
drastičnega padca standarda samo, če uporabiš prave rešitve. Zaradi tega, prijatelj Nikola, najlepša hvala za to podporo. Pa seveda tudi za zgled, ki ga, za dober zgled, ki ga dajete vsem državam v soseščini. Malo je bilo držav, ki so tako hitro sprejeli evropske standarde kot vi in to na ta način, da ste ob tem uveljavljali pametne rešitve, ne samo prepisane. Seveda, iskreno zahvalo smo vsi skupaj dolžni dr. Hansgert Peterin. Jaz se spominjam... Jaz se spominjam iskrenega sodelovanja in pomoči z njegove strani v času, ko je Slovenija vodila Evropsko unijo, v času, ko so bili tudi kakšni krizni trenutki, recimo ob irskem, ne, Lizbonski pogodbi, oziroma ustavni pogodbi, pogodbi, ki je nadomestila ustavno pogodbo. In takrat je bilo treba združiti sile, moči in beseda izkušenega predsednika Evropskega parlamenta, ki je dihal z Evropo, pravzaprav od prvega sklica, je bila takrat zlata vredna. In še posebej se najbrž mnogi, ki smo tukaj v dvorani, spominjamo njegove podpore leta 2004. Takrat, ko je Slovenska demokratska stranka prvič zmagala na parlamentarnih volitvah, takrat ni bilo tako, kot je letos, ko dobil on podporo praktično z vseh koncev Evrope. Takrat, če nismo bili uveljavljena stranka, nismo bili nekdo, ki se je že dokazal na evropskem parketu in malo jih je bilo, ki so res zaupali v nas. Hansgert Peterin je bil med njimi in njegova podpora je bila takrat ključna. Hvala. Bilo na našem zborovanju, mislim, da v Mozirju. Tam smo seveda vsi govorili, da bomo zmagali. Na predvolilnih zborovanjih je to obvezen stave. Ampak nekako je bilo to preslišano. Potem pa je zvečer prišel nekdo do mene pa je rekel, zdaj pa gospod Peterink rekel, da boste zmagali. To pa je nekaj, ne? Zdaj pa verjamem. Torej, hvala za to zaupanje, ki je obstajalo takrat, ko ga marsikje drugje ni bilo. In na koncu še beseda zahvali gospodu Popoviču. Kot je sam dejal prej, smo imeli zelo intenzivne pogovore v zadnjih dneh in tednih. Bil sem vesel, da je nekdo pripravljen resno prebrati naš program, se pogovarjati o rešitvah glede davkov, glede novega zagona gospodarske rasti. Bil sem prej nekaj intervjujev za različne medije, kjer so tisti, ki so spraševali, hodi bolj po površini. Smo se pogovarjali z gospodom Popovičem, to ni bila površina, ne? To je vedeti zelo konkretne rešitve in mislim, da smo se na teh ključnih stvareh ujeli. In da je to naše sodelovanje, še posebej, ko gre za slovensko obalo tisto, ki lahko da dodano vrednost ne samo na teh volitvah, ampak tudi kasneje, ko bo treba reševati probleme in ko bo treba naš program uveljavljati v času, za katerega je dejansko napisan. In na koncu z moje strani še iskrena zahvala kandidatom in kandidatkam, ki stojite za mano tukaj na odru. Čas, ki ga živimo, ni ravno prijazen. Vsak, ki se v tem času odloči, da bo delal za skupno dobro, zasluži priznanje. Vsak, ki se odloči, da bo kandidiral na listi Slovenske demokratske stranke, ki ste dosegali v zgodovini sijajne uspehe, bila zdrava na ključnih mestih, takrat, ko je bilo najtežje, pa tudi takrat, ko je Slovenija najbolj napredovala, bila pa tudi najbolj napadena in ogrožena z vseh strani. Zato je potrebno še dodaten pogum in hvala tistega, ker ste ga izkazali.
Slovenije ne bi bilo, če leta 1991 ne bi bilo poguma. Tudi vse druga gre. Tudi vse druga je bilo potrebno. Vendar pa nič ne bi zaleglo brez poguma. In pravzaprav enak pogum je potreben tudi danes, še posebej pri nas, ki se zavedamo, kakšen čas nas čaka po 4. decembru. In ta čas, mislim, da za ta čas mislim, da ni boljšega mota, kot ga je dal prej naš Primož Kozmus, ki je na ta oder prinesel nek olimpijski duh, ki je ugotovil, da tudi če si bil že nekoč nekje na stopnicah na vrhu, nisi potem takoj za staro šaro. Slovenija je v času, ko potrebuje vse moči, Slovenija je v času, ko potrebuje vse talente in Slovenija je v času, ko potrebuje tega zmagovalnega olimpijskega duha. Zato, Primož, hvala ti, da si prišel danes k nam. Hvala ti, da si prišel danes k nam in na to oder prinesel tega zmagovalnega olimpijskega duha. Sicer pa smo začeli z veselo, s pesmijo, z glasbo. Ansambel Viktor je bil z nami, ko smo prvič zmagali na parlamentarnih volitvah leta 2004, ko smo prihajali danes v ta kongresni center, mi je vodja dejal, nekaj dolgo časa se nismo videli, ne? Jaz sem razumel ta namik, ne? In bomo zdaj v tej kampanji popravili to napako. In vi boste z nami kot ansambel, pa tudi kot simbol, tudi 4. decembra. Hvala lepa.